Lepo zdrav. Tudi današnja tema bo sila zanimiva. Že včeraj smo nekaj malega govorili o novoletnih zaobljubah. Ste tudi vi med tistimi, ki ste se odločili, da ne boste jedli sladkorja, da boste hujšali, sem marsikoga nagovorila, kaj ne? Torej, kako dejansko shujšamo? Pa veste, da je veliko tudi v samih hormonih, ne samo pri ženskah. Tudi pri moških. Z nami je gospa Minka Gantar, pozdravljeni. Tale tema pa je vaša, ne? Hujšanje pa hormoni. Ja, je, ker sem imela sama s tem težave. Ja? In dejansko sem se ujela v hormonski koktejl. V bistvu prvič sem se zredila, ko sem imela 15 let. Sem imela več kot 15 kg, več kot danes. Potem, po treh otrocih, ne? Bravo, tako, čestitke. In potem hujšanje na princip manžri. Potem druga, tretja nosečnost in v glavnem pridobivanje kil gor, dol in neprestano hujšanje. Vedno sem hujšala, sploh se ne spomnim, kdaj nisem hujšala. In potem je pa prišlo do točke, ko sem mislila, da sem noseča in so se malo pohecali iz meni hormoni in na koncu sem rekla, kje dobim knjigo, ki me bo vodila skozi to pridobivanje kilogramov, pa potem še enkrat hujšanje po porodu in kar take knjige nisem jo napisala sama. Res je, no, tukaj je. A veste, da je tudi vam na voljo, ne, dragi gledalke in gledalci. Imate tudi priložnost ne, jo vzeti preko naše oddaje oziroma že zdaj pokličete, pa še popust je, ne, gospa Minka? Tako, jo dobite sedaj s popustom. Za 28 evrov, tako da ja, tekom oddaje lahko pokličete, imate priložnost, pa bova seveda o tem tudi govorili, ampak to je debela knjiga. To je priročnik, ki je skoraj eno kilo težak, no, tako da res težka knjiga. Ja. No in dejva najprej pogledati razmišljanje. No, od danes naprej ne bom več jedla sladkarije. Ja. No, zdaj pa narediva test. Mojca, zaprite oči in ta trenutek ne smete misliti na lepo zeleno travo. Ne smem, ja? Ne, okay. ne smete. In ta trenutek, kaj se vam zgodi, živite travnik? Po navadi, ja, ne, da. No, zdaj pa ne smete misliti na lepo modro morje. Aha, že plavate verjetno, ne, da. In ko mi rečemo našemu telesu, odnos naprej ne jem več sladko, naše telo dobi ukaz sladko. Slako. Ja, ker vesolje ne sliši besede, ne. Točno, in tudi naši možgani, ne. Ja. To je to. In dejstvo je, da moramo iti z druge strani. Uh-huh. Okay, od danes naprej se zdravo prehranjujem. A to so afirmacije, ki smo jih v naših oddajah delali. Od danes naprej se zdravo prehranjujem. Tako. In poleg tega, od danes naprej lahko jem vse. Od danes naprej lahko jem vse. Aha. Zdaj pa, če jem kremšnito, kaj lahko poleg tega pojem, da mi sladkor ostane v ravnovesju? In zdaj so prišli do glikemičnega indeksa. Jo, ta mi gre pa. O, ja, zato ker so številke in ljudje namarajo številke, ampak je to, ker enostavno ni treba. A ni treba? Če pojemo kremšnito, ki ima ogromno sladkorja, pomeni, da v istem obroku moram pojesti nekaj, kar nima nič sladkorja. In beljakovine nimajo nič sladkorja. Se pravi, če pred kremšnito popijem 2 deci jogurta, pač jogurt nima sladkorja. Ja, kukor kjer. Če vzamejo maščobe, ampak če odvzamejo maščobe, je to več sladkorja, zato da dobimo nazaj okus, ne? Pa smo spet tam, vsaki zato, hrani recimo, sladkor. Ali pa skuto, skuta nima skuta, prav nič sladkorja, lahko si naredimo skutni namaz z avokadom in tudi te recepti so notri v knjigi, ko imajo hormoni žur. Uh-huh. In pojemo, ali pa recimo za predjed, pred kremšnito pojemo pest mandljev. Pest mandljev, a jih vi namočite? Ja, vedno, vedno. Zakaj pa na indijskih oreščkov, ker vidim, da v knjigi piše na indijskih oreščkov? Ja, ker imajo ogromno sladkorja in ker imajo toliko ogromno... Indijski oreščki imajo sladkor. Trikrat več sladkorja kot mandlji. In ko sem iskala te primerjave, me se dogaja stalno. Jaz, v bistvu, mandlji so trdi, si skoraj zobe polomiš, pa sem jedla indijske oreščke, ker so mehki, boljši, dobri. In vsakič se mi je zgodil, jaz se najem indijskih oreščkov, sem bila brez energije, meni je padla energija, jaz bi bila lahko v stanju, bi šla spat. In sem začela opazovati, kaj se dogaja. In dejansko, ko sem šla pogledati vrednost ogljikovih hidratov, se pravi sladkorja, trikrat več kot mandlji ali orehi. Tako da indijske ne. Aha, ok, torej ja, jemo skuto, mandlje, orehe. Orehe in potem lahko brez slabe vesti poješ še kremšnito. Uh-huh. Sam to bi v primeru, da ne hujšati. Hujšaš, če se pa odločiš, da želiš odstraniti odvečne kilograme, v tem primeru pa, da je kremšnito
za kdaj kasneje. Če gre, a ne? Gre, kako pa je potem v bistvu tistim, ki se nalagajo, na primer maščoba okrog trebuha in se želijo rešiti tega? Aha, to je stresna maščoba. A pa in, kako pa ni to konstitucija? Ni, vsi rečejo, da to imamo v rodu. Ja, seveda, gensko je mogoče tudi del najšibkejšega člena, ampak dejstvo je, da je to stresna maščoba. Uh-huh. In stresna maščoba se nalaga prav zaradi tega, ker poglejmo, človek, ki hodi v službo, lahko je gospa, gospodni, važno, hodi v službo, nekaj spotoma poje, spotoma recimo gospa še teče v trgovino, vzame čokolado, da bo preživela do kosila, ja. Ki ga, v bistvu to pozno kosilo, ki ga skuha in potem se naje in pade dol. Ja. In pod prvo, to je ljudje, ki enkrat na dan jejo, to je prva zadeva, ja. Premalkrat jejo, drugo, pa nimajo zadosti gradnikov, da bi se po noči izdeloval hormon DHEA, to je pa zdaj komplicirano deluje, ampak je preprosto. Ja. Če zvečer reješ beljakovine in zelenjavo, se v bistvu tvori po noči hormon DHEA, ki stopi maščobo na trebuhu. Aha, a potem lahko zvečer jem pršut? Brez problema, pa olive. A ja. E pa če je slano? Brez problema, aha, pač več popiješ sicer, ne je potrebno, ampak recimo za zvečer lahko sir, ja. Ga uviješ s pršutom, uh-huh. In zraven pest lahko še mandlo in še pest oliv ali pa eno skodelco oliv, ja. In se naješ in se dobro počutiš, gre spat in zjutraj si bolj vitek. To bo pa marsikomu všeč, ne? Ker marsikdo reče zvečer kakšno, ne vem, zelenjavo, juho, po 6 uri nič več jest, a ne? Ja, in pa rečeš nič več jest in ja. Ob 9 te pa napade lakota. Ampak ja, pa res imate tukaj noter vse beljakovinske obroke za zvečer. Ja, jedilnike, ja. Dejansko sem dala noter jedilnike, kaj jest. Ker ko sem se jaz začela prehranjevati na sistem glikemičnega indeksa, meni je bilo tako, ok, kaj ne pa zdaj jem? Ja. Meni je šlo skupaj, kaj ne zdaj jem? In dejansko je potrebno 5 na dan jest. Ja. In so potrebni mini obroki do poldan, popoldan, potem logično ljubitelj sadja. Ja. Vsi govorijo veliko sadja in zelenjave, mogli bi glih kontra, mogli bi veliko zelenjave in sadja. V bistvu bi mogli pojesti 4 več zelenjave kot sadja. Ja. Ker je sadje spet sladko. Sladko. Ha, tako. Nekaj pa že vem. Ja, točno. In potem se dogaja, da kljub temu, da ješ zdravo hrano, ne grejo kilogrami dol. Aha. In če pa ješ zelenjave, je pa lahko poješ kolikor hočeš in enostavno kilogrami se topijo. Ampak tole s hormoni, ne, je tudi nekaj. Marsikatera gospa v bistvu nima več rodil. Uhum. Kaj pa v teh primerih? Ne? Marsikdo nima več ščitnice. Točno. Ves, ne, kaj pa v takšnih primerih? Ni več vse tako enostavno, da bi telo samo proizvajalo, kar more. Tako in mu moramo dati sestavine, da telo dela samo. Dejstvo je tudi, da po 35. letu ne proizvajamo več rastnega hormona. Ja? Ker do 25. 30. leta si lep, če tudi prekrokaš celo noč. Okrog 50. leta ni več tako. Enostavno se začnejo procesi drugače, se upočasnijo, ampak te procese lahko spodbudimo, če damo hrano, ta pravo hranilne snovi potrebuje zvečer naše telo. In recimo zvečer nujno potrebuje tudi nekaj pospeškov, C-vitamin, omega-3, recimo maščobno kislino, to sta dva tista fat burnerja, tisto, kar topi odvečno maščobo. In proizvaja hormone, ki pa dejansko delujejo na obnovo, kot sta rastni hormon in hormon DHEA. Zakaj pa omega-3 zvečer? Naprimer, zakaj ne zjutraj? Aha, po logiki bi rekel, ja, zjutraj vzamem, zato ker to rabim čez dan. Ja. Ampak procesi obnove potekajo po noči. Rastni hormon se proizvaja po noči po 2 trdnega spanja. Hormon DHEA, ta, ki topi maščobo na trebuhu, se proizvaja po noči. In se pravi, če mi želimo spodbuditi proces obnove, potrebujemo prehranska dopolnila zvečer. Ja. Ja, vem pa tudi, ne, da po določeni starosti, v bistvu tudi sama jetra veliko manj obnavljajo, črpajo tudi manj hranila, ne, in so potem slejko prej potrebni dopolnila. Ampak eno vprašanje, pa oprostite, ne, osebno, a ni to kemija? Ja, to vsak najprej pomisli, ja, no, tudi mislim, oprostite, jaz sem pomislila tudi tako. Jaz sem zrasla na kmetih in ja. Normalno vse smo pridelali sami in prva stvar, pogledaš tablete. Ja, jo, ne, ne tablete, ne, tablet pa res... Ne moram jesti, ne? In jih ja. Tudi od začetka niti probala nisem, niti poskusila nisem. In potem je enkrat en gospod vprašal, če jaz to uživam. Ja. In se zlagala.
ampak kako se vidi tisto, a govoriš resnico ali ne. Ko sem pa jaz preizkusila stvari na sebi, prvi rezultat je bila dobra kri. V 3 tednih se mi izboljšala kri. Kaj je slabo počutje, kaj je pomankanje energije, jaz tega sploh ne vem. Ja. Dejstvo je, da korakam proti 50 letom. Je videti, in, ni. Hvala lepa. Ampak kakorkoli, da se zaustaviti proces staranja. Ker dejstvo je, da kakšna gospa tam pri 50 letih je res že gospa. Ja. In to se da vse zaustaviti. Če delaš vsak dan v tej smeri, logično, tudi telovadim vsako jutro, ja. Kot vem, tudi Mojca dela vsako jutro tibetanske vaje. Sem zdaj vsako jutro ravno ne, delam pa. No, tako. Večkrat na teden. Ne, naredim pa pozdrav soncu. No, ampak odlično. To ste me gosti naučili. To je odlično, ker nekaj zjutraj zase narediš. Ja. Jaz zjutraj najprej, ko vstanem, popijem 6 deci pa pol vode. Jaz pa pol litra. Ja. No, tako. Najprej je treba dodati tekočino v telo. Naslednja stvar, naredim tibetanske vaje. Vi pa vsako jutro? Vsako jutro. Aha. In večji del jih delam na balkonu, no, tako da zdaj mogoče teh res ledenih dneh ne, drugače pa. V glavnem in se nadiham svežega zraka, to je takoj zjutraj in potem se lahko dan začne. Mislim, po vas se lahko zgledujemo, glede na to, da ste sami rekli, da greste počasi v 50. leto, 3 otroke ima, pa ste zares četni, no, moram priznati. Ampak ja, potem takem, ne, če je vam uspelo, glede na to, da ste tudi imeli probleme, potem ne, ste lahko za zgled. Dejstvo je, da mi imamo v telesu kot tisti, ki imamo težave s temi hormonskimi nihanji, kot bi čakala tempirana bomba, da se aktivira. In dejstvo je, da pri meni se je aktivirala prvič med puberteto, pridobivanje teže, drugič nosečnost. In zdaj tretja taka tempirana bomba me čaka, ko bom prišla v meno. Ampak zdaj imam že dovolj znanja, da vem točno, kako se prehranjevati, kaj jest, kako pomembna je večerja, 5 obrokov na dan, kaj jest na konc koncov. In poleg tega seveda, kako pomembna je omega-3, ker hormoni so topni v maščobi. In če nimamo dobrih maščob, ne bo šlo. Želeli smo odpreti telefonske linije za vas, da jo kaj povprašate, ampak je res včasih pol ure premalo ne, za vsa vprašanja in se je naša gostja ponudila in vam predaja tudi javno telefonsko številko 030-202-808 in jo lahko tudi pokličete. Se boste organizirali ne, in potem tudi naše goste poklicali nazaj. Torej, vsakdo ima kakšen svoj problem, torej omenila sem, nekateri imajo preveč delujočo, premalo delujočo ščitnico, potem kakšne, če so kakšne, ne vem, nosečnice, a ne? Tako, tudi to, nosečnica dejansko bi se morala prehranjevati na sistem glikemičnega indeksa. Zdaj, naj vas še povabim na spletno stran srečnoživljenje.com, kjer imam res veliko o tem napisanega. Ne nazadnje tudi v knjigi vse je celo, vse je glavje v glikemičnem indeksu. Ja. In ko enkrat osvojiš to znanje, pred kratkim mi je ena gospa napisala, da je za darilo dobila knjigo, ko imajo hormoni žur in da ji je uspelo v parih mesecih sedaj shujšati 10 kilogramov. Kaj pa potem s kožo odvečno? Aha, in ko imamo dovolj omega-3 maščobne kisline, takrat enostavno celice delujejo tako, da se skrčijo normalno. In ni, da ti vstane, ker pomembna je hrana. Če imamo zvečer beljakovine, če imamo zvečer dobre maščobe, se dovolj rastnega hormona tvori rastni hormon, obnavlja kožo in ti ne ostaja odvečna koža. Tudi C-vitamin. Zdaj mogoče, jaz sem prinesla sabo napitke, s katerimi sem si jaz mečkam pomagala takrat, ko sem po nosečnostih želela priti nazaj v svojo kožo. Vsi so mi rekli, kako pa se dobro zgledaš. Ampak jaz sem imela 5 kil preveč. Jaz se nisem niti dobro počutila. Vse mi je bilo preusko. In v glavnem, tele napitke, Mojca boste kar probala, no, na zdravje. To je čokoladni napitek in tudi to lahko dobite na moji spletni strani. Je užitno, ne da? Po čokoladi. Tako. To bi še pila. No, in to, da mesto večerje popiješ. Ker včasih je treba presekati, ker ne veš, kako nehati. In v teh napitkih so praktično notri vsi vitamini, minerali, vse aminokisline. In logično, ne prepomisleš prašek. Prašek. Točno to. To je kemija. Ja. Ampak je notri sirotka. To je v bistvu, to če pa pomislimo na mleko v prahu, pa vsi rečemo, ja, to je pa mleko, ne? Ja.
In otrokom dajemo tudi mleko v prahu, je to tako? Jaz tudi ne, sem dojila, ne? Ampak kakorkoli, dejstvo je, da v šejkih dobimo vse tiste gradnike, ki jih potrebuje naše telo, da začne graditi ta prave hormone in da se sproži proces v drugo smer. Torej ne glede na starost, ne? Ne glede. Aha. Pa potem mogoče še dodamo potem torej omega 3. Tako, to zvečer vzameš in s tem enostavno dobimo vse. Še en primer povem. Ja. Gospa dela v enem velikem trgovskem centru na blagajni. Tup, tup, tup. Si predstavljate, kako izgleda. In dobrih 50 let začela se je pridobivanje teže v predel trebuha. Je prišlo do tega, da ni več mogla zapeti halje. Rekla, zdaj pa moram nekaj ukreniti. Ja. In je samo za večerjo, ko je zvečer prišla iz službe, popila pol vrečke tega šejka, vzame zraven omega 3, v parih mesecih je šel obseg pasu več kot za 10 cm skupaj. Ali pa v bistvu, če že ne more jesti med tem, ko dela za blagajno, ali pač nekje, ker ne uspe niti nekaj v usta dati lahko, ima to na mesto obroka, predvidevam, ne? Tako, to je v bistvu popolni obrok, ker vsebuje vse vitamine, vse minerale, tako da, jaz sem s tem takrat preoblikovala svoje telo in zdaj... A to je bil recept? Ja, to je tisto ključek, ki mi je pomagal do tega. Poleg tega pa zdaj to takrat, ko nimam časa jesti ali pa če se več s športom ukvarjam, ker v bistvu beljakovine so potrebne po športni aktivnosti za hitro obnovo, takrat se absolutno tudi šejk naredim. Ampak a vidite, fitneserji dobro vedo, kaj so beljakovine, ne? Ja, in a ne, pa rečejo moje gospe, rečejo, ja, moj sin hodi v fitness, pa ene praške pije. Ampak dejstvo je, da a ne, on je mlad, mu tako telo samo proizvaja rastni hormon. Ja. Ona, ki je pri 55 letih, njeno telo ne proizvaja več rastnega hormona, ona bi morala praške piti. Aha. Mislim, praške, to je zelo domače povedano. Ne? Se ste povedali, kaj je notri. Ampak na koncu koncu, zdaj, če pogledava samo sestavo, od B vitaminov. Zakaj je B vitamin? B6 vitamin je nujno potreben, da se hrana spreminja v energijo. In če nimamo B6 vitamina, smo kronično utrujeni. Potem C vitamin. Če imamo pomankanje C vitamina, nastanejo hrčkove vrečke. Koža se pomeni. Res? A to je C vitamin? To je C vitamin. A ga ne dobimo z pomarančami? Ja, seveda ga dobimo. 20 mg, rabil ga bi pa 1000. Zdaj pa mojca midva zračuneva, koliko to nastane 20, 25, 30 pomaranč na dan. Če jih boste toliko pojedla, boste lepo postala lepa in okrogla. Mislim, lepa ste že, no, ampak, no. Dejstvo je, da pomaranče vsebujejo preveč sladkorja in včasih tudi s hrano ne uspemo takih količin dobiti, kot jih naše telo potrebuje. V redu, jaz se bom držala vaše Biblije tukaj le, ko imajo hormoni žur, ker je res tukaj notri vse napisano. Tudi ja, res je, še ena stvar, kar je pomembno, ogromno, predvsem ženskami se največ ukvarjam, pa zamuja menstruacija, pa imajo težave z hormonskim nihanjem in potem grejo v zdravniku in dobi nadomestno hormonsko zdravljenje. Praktično vsa hormonska zdravljenja izplavljajo B vitamin. B vitamin, sem že rekla, je potreben za presnovo in če tega zmanjka, telo zmore shranjevati na maščobne celice, ne zmore pa hrane spreminjati v energijo. In dejansko vse ženske, ki imajo hormonsko nadomestno zdravljenje ali kakršnokoli kontracepcijo, bi morale dodajati B vitamin. Kar zdaj pa spet naprej povem primer, kaj se je zgodil. Ena gospa šla je na hormonsko nadomestno zdravljenje in ker je telo izplavljajo B vitamin iz telesa, mislim, ker te tablete so izplavljale B vitamin iz telesa, je prišlo do primankljaja tudi za možgane, ker B vitamin vpliva na dobro delovanje možganov. In kaj se je potem zgodil? Šla je čez par mesecev k zdravniku in je dobila blage antidepresive. In je bila v bistvu naenkrat na dvojih tabletah. No, potem se je odločila, da bo na naravni način poskrbela s čaji, z več E vitamina, z dobrimi maščobami in se je popolnoma spravila v ravnovesje. Koliti pomislimo, ne? Dejstvo je, da kombinacija čajov ti lahko sama sestavi skupaj hormonsko ravnovesje, sploh nihanje v meni, takrat je potrebno dodati več E vitamina in poleg tega dodati še čaje,
recimo črna detalja, prav so recepti, katere kombinacije, bolj proti koncu imava ženske hormone no, v knjigi. In enostavno se stavš skupaj recept, mislim te čaje, piješ te čaje in se menstrualni ciklus sam uredi. Aha, prej ste rekli, ne, tele hrčkaste vrečke, ne, kje pa še opazimo, v bistvu, da nam nečesa primankuje? Kako lahko vedo gledalci? B-vitamin, čisto preprosto, ja. Ima spokane ustne kotičke in vse ti gre na živce. Recimo meni, ko je manjkalo B-vitamina, ko sem imela še manjše otroke, jaz sem lahko tempirana bomba včasih. Ja. In to je prvi pokazatelj, da manjka B-vitamina. Drugi pokazatelj, da manjka B-vitamina, recimo, je sigurna kronična utrujenost. Si brez energije, se sod zjutraj se ne sestaviš. Tudi zastrupljenost telesa, takrat, ko je pomankanje B-vitamina. Neenakomerno delovanje ščitnice, yeah. To je pomankanje mineralov in tudi B-vitaminov. Zdaj, kje to vse dobiš na konc koncov? V zdravi hrani in predvsem nič sladkorja. Sladkor blokira presnovo. In tako da zame, jaz sem si dala v možgane, zame je sladkor strup. Ja. Tega ne rabim. Nam reka, da plunem ven kakšno dobro potico. Uh-huh. Ne, jo z veseljem pojem, ampak vedno pomislim, kaj pa poleg? Aha. Kaj pa poleg? Ok, sem potico jedla, kaj pa poleg? Skuto, recimo. Skuto ja. Z jogurtom, z začimbami in je to odlična zadeva. Pa avokadom, ja, kot imate vse tako. Tukaj. Torej, če želite, zares ste zakladnica znan, lahko tako rečem, imate možnost in lahko v bistvu to knjigo z vsemi na sveti kupite tudi zdaj na številko 0158896636. 28 evrov stane, ampak je zares debela. Čakajte, to je skoraj 400 strani. In celo kilo je težka. 800 barvnih slik. Ja. Ne rečem, da sem vse slike tudi sama izbrala in določene tudi sama slikala in narisala. No, tako da... Vse, kje dobimo vitamine B, kako je s hormoni? Mar si kateri moški reče, da je njegova tečna? Ja, ja, in sem imam tudi take gospode, ki rečejo, jaz bi eno knjigo, zato ker moja žena vaš čas tečna. No. A moški pa niso tečni? Jah, moški pa ne priznajo, da imajo andropauzo, pa da jih kakšni hormoni dajo, ker ne laži na ženo pokazati. In tako je zdaj, če en gospod rekel, da žena je poročena, jaz sem pa srečen. Egli kontra rekel, v glavu nekaj v tej smeri. Da je sta srečno poročena, on je poročen, ona pa srečna. A nekaj taga, tako. Tako da v glavnem, in tudi ne se to ležiti zdaj na to gospod, mi je asociacija šla, da močni, debeli ljudje so bolj srečni. Ja? Jaz mislim, da je to velika fasada. Ja, da je samo fasada, da se dejansko želijo skriti pred problemi, ki jih imajo in te problemi so ponavadi neka čustva, ki jih nosijo v srcu od malega. Uh-huh. Mogoče nesprejetost in tako naprej. In tudi o tem govorimo v prvem poglavju, kako pa reprogramirati svoje podzavestne programe, kako odstraniti vse tisto, kar nam dela velike težave glede tega, kako sprejemamo sebe in druge. Ja, zanimivo, ne, da v bistvu niso samo recepti, samo vitamini, ampak zares tako v bistvu neka zakladnica znanj, ki bi se jih morali zavedati. A ne? Ja, če ste omenili, da boste kmalo omeni, ne, mogoče bo katera noseča, je noseča, da takoj veš, a ne, ko prideš v določeno tako. Stanje, da znaš odreagirati. Ne? Tako in tudi za tiste, ki so pa že izven mene, še vedno je tukaj sistem prehranjevanja. In še ena stvar, Mojca, pogledaj, ja. Rumen ene poglavje, ja. Jaz sem sladkosneda in imam rada sladice in noter sem dala sladice za hujšanje, kar se da dobro sestaviti skupaj. Če ja. Daš oreščke, temno čokolado vidim, in ja. Nastanejo res krasne sladice za hujšanje in jih lahko poješ za malco. Če si tako vesten in pripravljaš, ne? To potem ugotavljajo. Ali pa imaš mogoče kakšnega, ki te ima tolikrat, pa ti to pripravi. Tako da imate možnost, lahko zdaj kupite za 28 evrov torej to knjigo, ko imajo hormoni žur, plus poštnina na 0158896636. Naša gostja Minka ne, pa je ponudila tudi svoj kontakt. Lahko jo pokličete, če imate kakršnokoli osebno vprašanje, osebno zgodbo, tudi glede hormonov bolezenskega stanja, kako in kaj, na 0330202808. Tako in če vam je pa bolj enostavno, mi lahko napišete tudi mail. Minka, Afna, sredstvo.
srečnoživljenje.com. Še več informacij se kakor dobite na spletni strani srečnoživljenje. Ali pa pač upišete v brskalnik Minka Gantar, pa hormoni, pa bo sigurno kaj ven vrgal. Je točno to. Če upišeš hormoni, pridemo tako na vas. Ne? Ja, dejansko reševala sem svoje probleme in dejansko, ko sem rešila svoje probleme, sem videla, da lahko marsikomu pomagam s tem. Ja, ker vas potem začnejo spraševati, ne? Kako pa ste to? Pa iz svoje zgodbe govoriš, ker v bistvu vidiš, da če na meni deluje, to lahko mogoče še komu pomaga. In dejansko vidim, da mnogim lahko na ta način pomagam. Tako da res pa takrat, ko se zatakne, ko ne gre nikamor, takrat res svetujem, da si pomagaj s prehranskimi dopolnili. Res, da smo vsi vzgojeni na ta način, tablet pa res ne bom jedel. Ampak če pogledava, sploh maščobna kislina v omega 3, kje jo lahko dobiš s hrano? Ribe? Ribe, ja. Ribe, masne ribe. No, zdaj pa realno pogledam. Masne, ravno tisko proč odrežem. Mojca, daj ste, pogledam, december, kolikokrat ste jedli ribe? A ste me mogli vprašati? Enkrat po moje sem jih pa res. To, marsikdo sploh ne je rib, ker mu smrdijo. Tukaj sem neštejejo konzerve, da se razumeva. Tunina je obremenjena živim srebrom. Če že jemo konzerve, so to sardele. Tako, tiste, ki so prve v prehranjevalni verigi. Najboljše pa sicer morske ribe, masne ribe, čim večkrat. Še tisto ne veš, kaj kupiš, ne? Kje so vzgajene? Sem tudi to raziskala in objavila v knjigi. Dejstvo je, da poreklo je zelo pomembno in poreklo rib, če jih kupujemo ali na tržnici ali v trgovini, naj bo iz Severnega morja, medtem ko ribe, ki so ulovljene v Sredozemlju ali Jadranskem morju, so močno obremenjene z živim srebrom. To ste sami šli raziskovati? Ne, najdla sem raziskavo, neko diplomsko delo. In navdušena nad tem znanjem, ker v bistvu se obstaja ogromno informacij, jaz sem pa vse to združila skupaj v en tak priročnik. Ja, to pomeni, ker vemo sicer, kje bi morali dobiti, ker hrane toliko po količini ne uživamo, pač priporočate prehransko dopolnilo. Kako pa naj vemo, kaj vzeti? V redu, vi ste verjetno raziskali in si naredili, ne vem, svojo zbirko prehranskih dopolnil. Tista dva, ki sta najbolj pomembna prav za aktivacijo hujšanja, je omega 3 zvečer in napitek, beljakovinski napitek, da aktiviraš samo presnovo. In v napitku noter imamo od B vitamina, C vitamina, E vitamina, v bistvu vse, kar potrebuje telo. To je neka taka osnova, ki niti ni tako nedosegljiva, da tega si ne bi mogel povprečen človek privoščiti. Tukaj le notri vidim, da imate še kako je z diabetisom, pa visok krvni tlak, rak, zaprtje. To ima marsikdo težave, smo ugotovili tudi z gosti. Tako in dejstvo je, da sistem, ker v šejku notri so vlaknine, vlaknine pomagajo pri tem, da normalno odvajamo blato in da se razstruplja telo in vsebuje vse sestavine, ki so potrebne za razstrupljanje jeter. In tudi ljudje, ki imajo premalo vlaknin v svoji prehrani in se lotijo zdravega hujšanja, ampak vse eno premalo vlaknin zaužijajo, se jim lahko zgodi, da se povečajo jetrne encimi, to pomeni zamaščena jetra. Vlaknine je treba dodati in se s tem ščisti telo. Toliko je potem še vprašanj, pa mi javljajo, da je vsako proti koncu odaja. Ja, deva, mi dva zdaj nekaj za konec narediti. Zadnja stvar, ki je prišla na tržišče, z gospo Katarino Vidmar sva ustvarili karte z naslovom Prehod v novo dobo. To je 88 kart in to je od decembra na tržišču. In Mojca, dejte zdaj za konec. A narediva tako eno za vas in eno za gledalce ali potegneva za gledalce? Ker za gledalce. Za gledalce, no, pa da vidiva. Kaj vprašam, kaj za njih? Tako, kaj jim stvarstvo sporoča? Kaj vam sporoča stvarstvo? Da vidiva. Wow, izvorna koda. Izvorna koda, ja. Koliko je številka? 61. 61. Eno sem z izvorom, jaz sem izvor. Na svet sem poslana, da blagoslavljam. Na svet sem poslana, da širim sporočilo upanja. Na svet sem poslana, da ljudem pokažem pot. Na svet sem poslana, da ljudem sporočim resnico, da smo vsi ljubezen. Jaz sem ljubezen. Vse okrog mene je ljubezen. Aha, lepa.
in s tem se zmanjša količina stresa. In ne bo to mogoče za sporočilo zdaj za konec, ker stres je strašen dejavnik, ki posrka človeka v svoje kolesje in ljudje, ki se držijo tega, da se dnevno umirjajo in se napolnijo novo energijo v svoje celice, se dejansko tudi vse tisto, kar ne paše v njihovo življenje, odstrani samo. Pa res, da moramo delati z ljubeznijo, tudi jesti, a ne? Tudi, zato telefone stran, ko jemo, takrat dajmo energijo temu, kar jemo. No, ampak, ko pa ne boste jedli, pa lahko pokličete našo gostjo na številko 030-202-808 in jo karkoli poprašate. Sicer pa imate tudi v času trajanja drugega dela oddaje knjigo, ko imajo hormoni žur, skoraj kilogram je težka, več kot 400 strani oziroma 400 strani debelo in jo lahko naročite za 28 evrov. Tudi v času trajanja oddaje, torej je znižana. Sicer pa bo zdaj v drugem delu oddaje z vami Špela, ki pa vam lahko tudi pomaga pri dvigu energije in čiščenju čakr, kaj ti je pranoterapevtka. O čakrah je tudi veliko napisano v knjigi. Jutri pa bomo govorili o celiakiji. Tudi to je tema, ki bi lahko še kaj rekli, ampak ja, potrebuje svojo oddajo. Se vidimo jutri. Lep pozdrav. Dobar dan, lepo pozdravljeni vsi skupaj. Hvala lepa, Mojca, takole, da si me napovedala. Seveda, me lahko pokličete vsi, ki želite danes, da pogledam, v kakšnem stanju so vaše čakre, vaše energije. In tudi danes v drugem delu oddaje bomo namenili več pozornosti prav novoletnim zaobljubam, bolj konkretno hujšanju, o katerem ste z gostjo spregovorili že v prvem delu oddaje, pa bomo danes v drugem delu spravili zadeve bolj v tek, v akcijo, kar pomeni, da bom pogledala, kje v vaših energijah so pravzaprav blokade, prav zato, da kopičite telesno težo, da nekako stvari ne potekajo tako, kot je potrebno in naredili tudi terapijo, se pravi energijsko terapijo, da pogledam, kje so tiste blokade, ki vam onemogočajo hujšanje oziroma zakaj prihaja do tega. Predvsem bi povabila tiste, ki morda se s tem ukvarjate že leta in leta, da kar nekako ne gre oziroma da pa se shujša pa zopet spet pride nazaj ta izgubljena teža in vse skupaj je kot neko kolesje, ki se vrti in ni nobenega tistega pravega učinka ravno nasprotno. Zato telefonska številka 090-6363, to je telefonska številka za klic v studio in seveda lahko pokličete čisto vsi, ki imate vprašanja za svoje stanje, kar pomeni ne samo hujšanje, ampak tudi kaj drugega. Fizične težave, morda če jih imate, ali pa če želite čiščenje čakr, čiščenje blokad za ostale, se pravi druge novoletne zaobljube, ki ste jih sprejeli za letošnje leto, prav tako še vedno je čas. Vstopili smo v novo leto in novo obdobje. Zato ni kar tako, ko rečemo novoletne zaobljube, to se dela masovno, novoletne zaobljube, ogromno ljudi si zada nove cilje, nove, bom rekla, nove izzive v življenju za prihodnje leto in tudi energije so temu naklonjene. Zato vabljeni v mojo družbo danes, sicer imamo nekoliko manj časa, pa vendar ga bomo čim bolje izkoristili. Pa bom začela kar s prvo čakro, korensko čakro, veste, ta je pogosto odgovorna za to, da se človek redi. Zakaj? Zato, ker teža, ki jo dodamo, predstavlja neko lažno prizemljenost, težnost, veste, da nas nekako bolj prizemlji. In to je nekako tako kot nek obrambni mehanizem. In manjša, ko je naša korenska čakra, več lahko dobimo na teži, kar pomeni, da se želimo sami nekako okrepiti, odebeliti, da bomo bolj trdni, bolj močni, bolj stabilni. In seveda,
vsi, ki imate težave s hušanjem, bi vam svetovala zares, da ste pozorni prav na korensko čakro, se pravi tisto prvo, osnovno čakro, ki je tudi odgovorna za bolj fizično počutje. Vsekakor predstavlja potem neko lažno debelost, nek lažen občutek trdnosti, stabilnosti, moči pravzaprav, ne? Da nas bolj potegne dol k zemlji, naša lastna teža, pa vendarle je to lažen občutek. Se pravi, ni tistega pravega v ozadju, kar mora biti, ampak predvsem nek lažen občutek težnosti, neko lajšanje simptoma, ne, ki pa zares ne prinese do tistih pravih rezultatov. Zato tisti, ki ste se lotili hujšanja oziroma ki se ga še boste ali pa imate namen, vam svetujem, da se redno knajpate, da masirate svoje noge, predvsem delate na spodnjem področju, se pravi področju nog korenske čakre. Dobar dan. Dobar dan. Pozdravljeni. Jaz sem Slavka. Rada bi bi me prečistil čakre. Aha, ok, v redu. Bom jaz kar pogledala takole neko sliko splošno. Kaj se dogaja z vami? Aha. Ja, spodnji del telesa, zdaj čisto splošno gledava, spodnji del telesa je nekoliko bolj obremenjen z blokadami. Ne? Več imate naloženega spodaj in jaz verjamem, da imate tudi težave ali s kostmi, nogami, predvsem spodnji del, zadaj, veste, se mi kaže neka taka ali bolečina ali nekaj se dogaja tam zadaj na križu. Tako da to je povezano tudi na srčni čakri. Aha, pa zgore, glavoboli. Imate kaj glavobolov? Zgore imate kar, ja, je tako, kot da imate čist pokrito, zgornji del glave in da nosite v bistvu sabo, tako kot da bi imela čez sebe neko čelado in to vas zelo stiska, v bistvu je tako občutek, kot da imate stisneno glavo, zares. In tole ni fajno, ni fajno občutek in s časoma, če se tole nadaljuje, lahko privede tudi do fizičnih težav, pa ne samo to, tudi do psihičnih težav, oziroma do tesnobe, do občutka nepripadnosti, osamljenosti in tako dalje. No? Bom pa pogledala, kje je največ težav prav za hujšanje. Aha, spolna čakra. Takole. Največ težav se mi kaže na spolni čakri, pri vas na grleni čakri in zgoraj na čelni čakri. Poznate mogoče čakre, ali vam kar razložim na hitro? Ja. Prva stvar, ni zadovoljstva do sebe pravega. To je tisto, kar se dogaja v spolni čakri, kot da sama sebe ne bi imela dovolj rada in da v bistvu veste, da ni nekaj dobro za vas, ampak še kar ustrajate v tem. Potem druga stvar je, da težko izražate določene stvari. Ali so to čustva, ali so to potrebe in namesto tega je tako, kot da vam hrana nekako ublaži ta občutek, da nekaj niste izrazili, da nekaj niste povedala, tukaj le na grlu se dogaja. Tako da morate tole potešiti, potlačiti neke besede, neka čutenja, tako zelo dol, veste, tako hrana vas nekako, kako bi rekla, res potlači vsa zadržana čustva tukaj v grlu. Tretja stvar je pa težava na čelni čakri, vezana na preteklost. Težave s preteklostjo, strahovi vezani na preteklost. In to je tisto, kar vam v največji meri onemogoča hujšanje. Jaz sem bom naredila terapijo in počistila te tri čakre, zato da boste lažje šla naprej. Vam pa svetujem oranžno barvo, modro barvo in pa indigo. Kako ste? Dobro. Dobro. V redu. Bote mogoče res čisto na svet, pozorna na to, da se sprejemate najprej tako, kot ste,
da poskušate vedno povedati svojo resnico, svoja čustva, ne glede na to, kaj se dogaja v okolju, a ne, da imate občutek, da imate moč, da poveste in to, da mogoče se ne spuščate preveč v preteklost, v neka pretekla dogajanja, v neko, neko žalost, veste, nekaj tako je iz preteklosti, kar vam kar naprej skače v ospredje in boste videli, ko se bo tole rešilo, bo tudi hujšanje veliko bolj podkrepljeno, boste lažje spustila. V redu? Dobro. Lep dan vam želim. Še tole gor na glavi sem, vam tudi čistim, tako da boste bolj odprta zgore, ne ta pokrov, ko smo na začetku rekli. Tako da lep dan vam želim, pa srečno. Lepo bote. Tako, danes, če želite, lahko pošljete SMS za obljuba. To je ključna beseda. Ključna beseda za to, da vam naši terapevti preko SMS storitve naredijo podporo za vaše novoletne zaobljube. Kar pomeni, da je to lahko ali hujšanje, ali če želite prenehati kaditi, to je tista najbolj pogosta, slišana želja, ne, zaobljuba, da vas podprejo energije tudi na tem področju, se pravi, da se prečistijo blokade, zaradi katerih pravzaprav ne morete oziroma vam je težje doseči to zaobljubo. 6116 je telefonska številka, kamor lahko pošljete svoje sporočilce. Tako da zdaj si bomo vzeli en kratek predah, v katerem pa lahko kar pogumno natipkate samo za obljuba, pa vas bodo potem naši terapevti vodili. Dobili boste dva brezplačna odgovora in seveda tudi terapijo. Pa poglejmo. Vaša prihodnost. Prišel je čas, da vzamete usodo v svoje roke. Astrologija, numerologija, vedeževanje. Ne veste, kako bi se odločili, katero pot bi izbrali. Boste uspešni? Ljubezen, denar, kariera, sreča. Skupaj ustvarjamo vašo prihodnost. 6116. Odgovori na vsa vaša vprašanja. Pošlite SMS z vašim vprašanjem na 6116. Takole ste si lahko ogledali, na kakšen način vstopite v stik z našimi terapevti preko SMS storitve, če imate vprašanje oziroma želite tudi podporo za vaše želje. Cilje za obljube v tem novoletnem dnevu oziroma letu, ki je pred nami, da se vse to začne uresničevati in se stavljati skupaj. Za obljuba je ključna beseda, da se vam naredi energijska podpora, čiščenje, blokad na tistem področju, kjer je za vas potrebno. Tako da dva odgovora tudi brezplačna in do konca moje oddaje, se pravi še, mislim, da imamo tam 15-20 minut, kar pogumno lahko pošljete. Rada bi vam povedala takole, no, nekaj smo že začeli, a ne, tudi zgore preko gospe sem vam lahko predala par informacij, drugače pa tako, korenska čakra je tista, ki je ponavadi vedno upletena v to, ko nekdo ne more shujšati. Potem druga stvar je, če je težava na spolni čakri, to pomeni, da oseba sama sebe ne sprejema, ne sprejema, ne ceni, v bistvu ne mara in se ne čuti vredno, da bi poskrbela zase, za svoje fizično telo, za svoj izgled, za svoje počutje. Izgled seveda ni tako pomemben, kakor pa to, kaj mi čutimo, koliko se imamo radi in koliko se sprejemamo. Ponavadi je, veste, tudi to povezano s hujšanjem, kadar so težave v okolju, se pravi v odnosih, tistih bližnjih odnosih, najintimnejših odnosih, tudi to je vezano na spolno čakro. Če je težava prisotna na popkovni čakri, potem oseba je tukaj blokada, ki nekako prepriča osebo, da ta meni, da v sebi nima moči. Da nima moči za to, da bi uresničila svoje cilje, da bi uresničila svoje želje in pogosto. Je tukaj težava, tudi zdaj, kar se tiče hujšanja, tudi na tem področju, da je počasna prebava, se pravi, da črevesje ne deluje tako, kot je treba, da gre nekdo na veliko potrebo, ne vem, enkrat na par dni, a ne, kar je zelo, bom rekla, zelo težko, kar ni v redu, ni zdravo in seveda se tudi redi. Je napihnen, nekako ni, veste tako, ni praznega občutka in to vse, če imate s tem težave, potem to pomeni, da je težava na popkovni čakri. Da ste brez moči, da hitro obubate, da imate občutek, da se kar ne bo stvar naprej razvila, da ne morete, da ne zmorete, da odnehate, veste, to vse je vezano na popkovno čakro.
Potem, če gremo malce više, in smo pri vranični čakri, ki je vezana predvsem na okolje, koliko se mi skregamo z okoljem, čisto domače, koliko nas zanima, pritegne okolje in koliko o nas govorijo drugi. Tudi tukaj zna biti težava, sicer, rekla po mojem mnenju, ni tako pogosta, kakor je na spolni, na korenski čakri, v povezavi s hušanjem, pa vendar. Kadar smo pod stresom zaradi okolja, se pravi, javno nastopanje, kakršnakoli predavanja, če imamo kakršnekoli konfliktne odnose z nekim okoljem, seveda lahko sežemo po hrani. In če se to dogaja, predvsem tudi v službah, veste, je to zna biti problem, je potem blokada na vaši vranični čakri. Kaj lahko storite? To, da poskušate izvežbati sebe, da okolje ne pomeni tako pomembnega dejavnika v vašem življenju. Dobar dan. Dobar dan. Pozdravljeni. Tu pa je Irina. Kaj izvolite? Jaz sem pa bolečine v križu. Pa še hujšanje bi bilo potrebno. Bo najprej pogledali, kaj se tam dogaja v križu. A veste kaj, meni se takole kaže, no? Da sicer, kot da bi bila neka mišica, da ni toliko močno vezana na kosti, na hrbtenico. A ste šla kaj na kakšen pregled, karkoli, so vas kaj slikali? Ne. Ok, v redu. Veste, čisto energijsko se mi kaže, kot da je v bistvu, če se takole občesto obrne na takole, na vaši desni strani. Mečken stran od hrbtenice, no, je eno tako žarišče, ki povzroča tudi bolečino. No. Tako da bo tole prečistila in naredila terapijo prav za bolečino. Drugače pa se mi pa ne vidi neka tako zelo težka situacija. No. Zdaj, jaz sem svetujem vseeno, da greste tudi k zdravniku se pokazati, da vas pregledajo. Se lahko pa, da bo tole tudi zdaj v redu, ne? Ste videla. Kako pa je občutek? Je nekaj se dogaja, ja. Takole. Bom pa zdaj pogledala še za hujšanje pri vas. Kje so blokade? Aha, popkovna čakra, vranična čakra, srce. Se pravi, popkovna, vranična in srčna čakra. Vezano na čustva. Čustva so zelo močno, potem, če gledava hrano, srčna čakra je zelo močno povezana s sladkarijami, sladkim. Tako da, če imate... In ker s tem se pa v bistvu se pocrkljamo, v bistvu blažimo bolečino, blažimo neko žalost, neke take stvari in je zelo vezano na srce. Tako da, jaz vam svetujem zeleno barvo, druga stvar, oranžno barvo, tako rumenkasto do oranžno, mogoče umazano rumeno, no, če tako, pa roza. Pa roza barvo za vranično čakro. In sicer, da poskušate imeti prav zavestno v mislih, ste le 21 dni, svoje srce, kako se odpira, kako v bistvu ne potrebujete obližav čez srčno rano, kako okolje, ki je okrog vas, tudi vidim, da zelo stresno vpliva na vas in potem je odziv tak, da sežete po hrani. Da okolje nekako odklopite od sebe, kolikor se pač da, ne, se čisto ne morete, ampak da vam ne pridejo stvari tako blizu, tako noter do vas, ker vas prav tlele čez trebuh noč pika, no, mislim, se vidi, kako vas noter grabi vse skupaj. In pa popkovna čakra, trdnost, stabilnost, s tem, da si večkrat poskušate predstavljati popek, kako sijete iz popka,
svetlobo, sončni žarki, kako sijejo takole. In da v bistvu osvetlite v prostor, prav ta vaša energija. Ko boste šla v trgovino, med ljudi, ali je to služba, karkoli, ko boste šla med ljudi, imejte ta občutek in to naj vam napolni celo trebušno votlino in seva tudi ven. Tako da na ta način dejte poskusati 3 tedne, pa boste videla, kako bo tudi s hujšanjem, ker se znajo stvari precej tudi spremeniti, če seveda boste tole takole izvajala naprej. No, super. Lepo bodite. Sladkarije pa, ja. Sladkarije so pa srce, no, to vam pa tako lahko povem. In tukaj ni druge, no. Tukaj ni druge. Predelati žalost, opustiti preteklost, nekako odpreti svoje srce za radost, za veselje, za zadovoljstvo in tudi potreba po sladkem potem ne bo več tako močna. Tako da jaz vam želim srečno, no, pa se oglasite tudi še kaj. Ja, hvala. Ok, hvala, ja. Lepo bodite. Lep dan, srečno. Ja, seveda. Gremo mi dalje, ne? Če prijemo do solarnega pleksusa, blokada na solarnem pleksusu veste, da je vezana na jezo. Predvsem na jezo, na občutek nemoči, na občutek, da imamo v svojem življenju neprestano vržena polena pred noge. In to je borba. Kadar je pleksus upleten, je borba. In takrat, ko imamo občutek, da nismo dovolj močni, da bi se borili s vsem, kar se dogaja, sežemo po sladkarijah. In tukaj je tista blokada, tisti izvor, ki potem vpliva na to, da, je, da se človek redi. Plus to, da pridejo težave na področju želodca, trebušne votline in človek je napihnjen. Napihnjen, želodec ga boli in to so težave z jezo. Tako da ja, če imate podobne težave oziroma želite terapijo, si to lahko zagotovite tudi prek SMS storitve. 6116 je telefonska številka, kamor lahko pošljete za obljuba. Lahko zraven napišete tudi hujšanje, če želite, da se vam pogleda, kje so blokade za vaše telo, fizično telo, a ne, da ne morete shujšati. Ali je to vezano na fizično telo ali pa je to vezano na nekaj drugega. Veste, seveda, hormonske motnje so zelo močen dejavnik, ki vplivajo na to, da oseba ne more shujšati. In te so ponovadi tiste najtežje. Imamo pa tudi druge izvore, a ne težav in tukaj pa govorimo tudi o tem, kje so blokade po vaših čakrah, da človek ne more shujšati. Tako da vabljeni, 6116 je telefonska številka, vam bodo naši terapevti preko SMS storitve, to je zelo simpel, čisto enostavno napišete SMS, pošljete na 6116 in dobite tudi odgovor. Dobili ga boste brezplačno 2 odgovora in tudi terapijo za tisto področje, tisto blokado, kjer se pojavlja na določeni čakri, da ne morete doseči svoje želje, svojega cilja in v tem konkretnem primeru danes tudi ne shujšati. Tako ja. Veste, se veliko in fizični dejavniki vplivajo na hujšanje in energijsko in se pravi, energijsko bom zdaj takole povzela, ne, zaokrožila noter čustveno, mentalno, duhovno in tako dalje. Vse to vpliva na to, da nekako se redimo. Dobar dan. Dobar dan, Marija. Ti si pa rada na današnjo temo. Hujšanje? Ok. V redu. Aha, niha. Ja. V redu. Niha. Tam ni hudo. Ja. Slovenska pri meni. Ne, popkovna. Marija, pri vas se dogaja v tem času, zdajle, se vam zelo dogaja na popkovni čakri. In tudi tole hujšanje oziroma tole nihanje je vezano na to. Sem jaz preverila, sam če še kje drugje. Mečkano je tudi na srčni pa na grleni. Mm-hmm. Ja. A je tudi pri vas sladko v igri? A je sladko? Ja. Imate rada sladko? Ja. Ne. Jaz moram pojesti, če mi otrok kakšen kaj dati. Okej, razumem. Ne, ne. Okej. No, to je že velik plus. Sicer je tako, ponavadi je res sladkor zelo vezan na srce. Pri vas srčna čakra je, ampak največja težava je v popkovni čakri. Popek, srčna in grlena.
tukaj se za hujšanje pojavljajo blokade. Tako da jaz sem se zdaj kar lotila vaše popkovne čakre, da prečistva. Je pa res, no, takole, ko se večkrat slišiva, ne, ko spremljam pol stvar, vam moram povedati, da je res zdaj tako, kot je bilo neko obdobje, ko se vam dogaja na vaši moči, kar mislim, da zdaj govorimo, mi dve že kar nekajkrat so o tem že, ne, načele temo. Tako da bodite mogoče pozorna na to, da malo več energije, časa vložite v svojo moč, v to, da se preobrazi, da pride na površje. Težko, kje spim. Ja? Sem se tudi, če bodo noče, ja? Ne spim zdaj, da našla noče, sem ja? Navrstala. Spim do desetih. A res? Ne. Jaz tudi dovolj počivam. Edim, okay. Čez dan se toliko strošam. Ja, ja. A veš, nisem mirna. Ja. Čeprav mogoče tukaj ne bi to govorila o tej fizični, a ne, moči, ampak bolj tisti moči, moči preživetja, notranji moči. Tole, to je tisto, kar se v vas prebuja in je v bistvu že skos noter, ampak nekako speče. Ne v celoti, veste, ni 100% vzunej, kot da bi uporabljala nekih 40% te moči. In, vse bo prišlo, vse se že dogaja, ste že v bistvu v transformaciji, ne? To zdaj lahko čistam, vidim, da se noter že stvari premikajo, dogajajo, ne? Že tako, kot da bi tlelo. Ok, bo še den srčno prečistila. Prav z namenom, zares tudi podpore hujšanju, oziroma stabilnosti, trdnosti v tem, ne? V hujšanju. Da ni nekih usponov pa pacov pa tako naprej. Tole pri meni, tole zmeri prenašam, pravim, pa ne bom ta sedem, bom drug sedem. Se odločam. Ja, popkovna čakra, ja. Ja. To je nekaj. To je popkovna. To je popkovna čakra. Srčno ni bilo tako veliko, je, no. Smo počistili, zdaj vam delam pa še na grlu. Grlina in bi tudi dosti podobno, kot da se hočete malo dušiti s hrano, oziroma dušiti tiste stvari, ko jih ne morete povedati. Veste, kot da bi hotela dol potlačiti. In... Rada ne. Bi te povedala. Ja. In nadomestite to s hrano. Točno, to sem delala Par dni. Ja. Evo, takole. Imate prečiščeno. Boste videli, kaj se bo dogajalo, kaj se bo odvijalo, pa se slišiva, kako bo, prav? Lepo bote, lep dan. Ok, nasvidenje, srečno. Enako. Tako, ja, solarni pleksus, ne, kadar nas napada jeza, ogromno ljudi, tudi jaz jih poznam, ne, vem tako, kaj se dogaja, ogromno ljudi gre jest in ne jest, žret, a ne, če tako lahko to besedo sploh uporabim. In to se dogaja na tukaj noter, na solarnem pleksusu, kar pomeni, kot da bi nekdo želel zapolniti tisto lukno v želodcu noter in to je blokada na solarnem pleksusu. Jeza izbruhne, občutek nemoči, ne moreš čist nobene stvari v življenju spremeniti, nemoč in dajmo jest zato, da se to poteši, da se to potlači in to lahko potem privede do velikih težav, bolečine v želodcu. Kar naprej občutek lakote. Veste, tisti, ki imate kar naprej občutek lakote, je to lahko vezano prav na težavo s solarnim pleksusom, seveda vezano zdaj na hujšanje, ne? Na hrano, na prehranjevanje, na zdravo prehranjevanje, tako kot je treba. Srce v veliki večini pomeni srčna čakra, blokada na srčni čakri v veliki večini pomeni to, da je nekdo zelo povezan s sladkarijami, da sladko, da mu vedno paše, da kar ne more nehati. In to je tisto ljubezen v življenju, radost v življenju, ki tukaj manjka. Veste, olajšati bolečino, olajšati neko žalost, neko trpljenje, posladkati si življenje. Veste, to se dogaja in kadar nekdo ima napad, da mora jesti sladko, specivo, čokolado, karkoli, ne? To je tisto blaženje nekih srčnih težav, božanje po srcu. Zato, mogoče, če želite, ne, na tem področju spremeniti, ja, bodite pozorni na srce. Zeleno barvo, dihanje, vdihnete,
in izdihnete tisto sevino bolečino in vse, kar je noter. S tem, da vdihnete tako svežo zeleno, lepo, tako pastelno zeleno barvo. Veliko v naravi. Ne? Narava zelo močno deluje na odpiranje srčne čakre, na živ čist pretok skozi srce in posledično seveda tudi na ta način dobite podporo pri hujšanju. Grlo smo že obdelali preko naših strank, se pravi grlo, ali tudi težave s ščitnico, hormoni, veste, se dogaja na grleni čakri, plus to, da nekdo je zato, da potlači tisto, kar mu ostane na grlu, kar ne more izraziti, kar ne more ustvariti. To je kot neko tlačenje besed, kot neko tlačenje nekih lastnih čuten. Tako da tudi to rutko, če želite modra, zgore seveda vezano pa na preteklost, na to, da smo zgubljeni, depresija in tako dalje. Tako da jaz vam želim, upam, da danes nismo imeli premalo časa, da sem povedala razumljivo vse, kar sem želela. Jaz vam želim, da se boste imeli lepo. Vidimo se drugače jutri zvečer, ko bomo zopet skupaj. Lep dan, nasvidenje in srečno.